danes v Pomurskem dnevniku. Majhne škatle za velike nasmehe. Sramota na ulici arhitekta Novaka. Dora Vodaj gostil Janeza Škrabca. Z vikendico v gozdu. Vreme jutri bo zmerno do pretežno oblačno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni ob spremljanju današnjega Pomurskega dnevnika. Že od leta 2012 v Sloveniji na pobudo prostovoljke Savine Goličnik poteka akcija Božiček za en dan. Gre za dobrodelno akcijo, v kateri lahko sodeluje vsak, saj je postopek preprost. Na spletni strani se registriraš, seznama izbereš socialno ogroženega otroka, izveš njegovo starost in spol, vzameš škatlo za čevlje, jo okrasiš, napolniš ter odneseš na eno izmed zbirnih mest. Že tretje leto kot zbirno mesto za darila v Pomurju sodeluje tudi Sobuška hiša Sadeže družbe. V teh dneh se darila že pridno zbirajo, nam razlaga vodja Darko Krajnc. Zdaj smo bolj v začetnih dneh zbiranja, ker vsi čakajo tiste zadnje dni. Mislim, da bo največja gneča naslednji teden. Je pa tudi tako, da je očitno božičkov veliko, kar je zelo za pohvaliti, da so ljudje, ki darujejo otrokom, ki potrebujejo stvari, in je zmanjkalo vmes že celo otrok teh kot, ampak vse eno pozivamo ljudi, da prinesejo. Če ne najdejo kode na spletni strani, pa lahko napišejo otrok, punčka, fantek, koliko let star približno, za katerega je darilo v škatli, in potem tisto na podlagi tega opisa razdelijo, ko se centralno zberejo darila, ker jih nekaj vseeno potem ostane brez, nekje do 5%, in potem tista darila pride v prave roke. Da bodo najmlajšim iz seznama polepšali praznike, so se odločili tudi v kickboxing klubu Murska Sobota. Večina se je odločila za sodelovanje. Ne? Predvsem pobuda je bila najmlajši člani v klubu. Pol so pa pristopili tudi starejši, že kar imajo otroke ali še kar nimajo. V glavnem pa večina v klubu se je pa udeležila akcije. So pri izbiri daril sodelovali tudi mlajši člani? Ja, predvsem njim smo dali to nalogo, naj oni sodelujejo, tako da smo malo razbremenili starejšo populacijo v klubu. Vem pa, nekdo je pomogel imeti nek nadzor in to so bili malo mlajše članice, ker sta tudi največji pobudnice tega. Projekta so se lotili zelo organizirano. Seveda se je najprej trebalo registrirati na portalu Božiček za en dan. Tam smo dobili svoje uporabniško ime in geslo, nato pa smo dobili potrditev nazaj na mail, da smo lahko določeno število otrok izbrali. Nato pa smo se lotili kar zbiranja daril. In vsak je prinesel, nekateri so prinesli sladkarije, nekateri so prinesli plešaste igračke, spet drugi so prinesli zvezke in šolske potrebščine, na koncu pa smo se lotili še zadnjih nakupov v trgovinah za zimske potrebščine, rokavičke, kape in podobne stvari. Zbirnih mest je letos v Sloveniji 48. V Pomurju lahko darila, poleg hiše Sadeže družbe, oddate tudi v občini Črenšovci in sicer v prostorih prostovoljnega gasilskega društva Žiški. Vsako leto je božičkov za en dan vedno več. Zato, ker vedno zmanjka otrok, ki bi lahko prejeli darila, zato se je tudi ta akcija razširila na ostale države. Mislim, da tudi mi že imamo neko darilo za Bosno in tako dalje, ker so spraševali ljudje, če lahko oddajo. In fajn, ne? Jaz si želim, da čim več božičko je na voljo, pa tudi seveda otrok, tudi tisti, ki niso najbolj socialnega dna, verjetno tudi zaradi težkih težav, težkih okoliščin, veliko brezposelnosti, marsikatera družina v Sloveniji si težko privošči kakšna božična darila. Če želite tudi vi postati božiček za en dan, imate časa še nekaj dni. Saj bodo skrbno pripravljena darilca v zbirnih mestih po Sloveniji zbirali vse do četrtka 10. decembra. Mestna občina Murska Sobota že nekaj časa išče možnosti oživitve in vsebinske popolnitve zapuščenih in propadajočih stavb, ki jih je v središču mesta kar nekaj. Ena takih je tudi stavba na križišču Slovenske ulice in ulice arhitekta Novaka. Nedavno se je na stavbi križišča Slovenske ulice in ulice arhitekta Novaka pojavil napis Prosim, uredite to sramoto Murske Sobote, ki je sprožil akcijo lastnika stavbe Iliriko Dede iz Ljubljane, da jo uredi. Kot so sporočili za spletni medij sobotainfo.com, je stavba zaščitena kot kulturna dediščina in že kot tako jo je potrebno urediti, popraviti.
Mirko Gračan iz podjetja Ilirika je potrdil, da se bodo potrudili in poiskali lokalnega izvajalca del, ki se bodo na njihove stroške predvidoma začela v začetku naslednjega leta, najverjetneje februarja. Lastnik stavbe prodaje ne razmišlja, želi pa prostore udati v najem in sicer domačim ponudnikom, ki bodo pripomogli k oživitvi stavbe in samega mestnega jedra. Marjan Dora v svoji peti oddaji Dora, nedeljski pogovori, gosti enega najbogatejših Slovencev, lastnika in direktorja podjetja Riko Janeza Škrabca. Vse aktivnosti Janeza Škrabca so povezane s poslom, predvsem dobrih povezavah z Rusijo in številnimi nekdanjimi sovjetskimi republikami. Je častni konzulat Maroka. Z Marjanom Doro sta govorila tudi o lastništvu Škrabčeve domačije, kovačije in butičnega hotela v Rodnih Rovači. Pa v skladu patra Stanislava Škrabca, namenjenemu študentov jezikoslovja, ter podpori vrhunske umetnosti in športu. V javnosti je Škrabec znan po številnih kontroverznih povezavah in izjavah. Po mnogih ga je Dora spraševal in nobeno vprašanje ni ostalo neodgovorjeno. V oddaji Dora, nedeljski pogovori, si ga boste lahko gledali v nedeljo ob 18. Ponovitev še isti večer ob 22. Takoj po premiernem predvajanju pa bo moč celoten pogovor pogledati na spletni strani sobotainfo.com in na YouTube pod imenom oddaje Dora, nedeljski pogovori. V času družinskih božično-novoletnih praznikov je v rokodelskem centru Veržej še posebej pestro. V sklopu božične prlekije je od danes naprej na ogled razstava slovenskih jaslic. Tako imenovani projekt Božične prlekije se tudi letos prične z razstavo slovenskih jaslic. Letos je na ogled že 8. razstava, ki jo tokrat na poseben način bogatijo jaslice Marije Kastelec. Za popolno podobo božične noči pa poskrbijo ostali jasličarji in rokodelci z celotne Slovenije ter otroci osnovnih in srednjih šol ter vrtcev. Razstava je v Veržeju na ogled vse od danes naprej do 6. januarja. Sicer pa bodo v sklopu božične prlekije potekali še božična vas v Banovcih, božični koncert pred termami Banovci in še predstava božična noč pri Ivanovem izviru na Razkrižju. Zima je tu in prav tako mrzli zimski večeri, zato se je Marko v oddaji Vikendica odločil, da bo po svoje poskrbel za to, da mu v oddaji čez zimo ne bo hladno. V tokratni Vikendici bo zelo zabavno, saj se je Marko z ekipo odpravil v gozd po drva. Pri delu mu je pomagal Mišo Kontrec, glasbenik, bolj poznan iz Big Brotherja in skupine Langa. Zakaj pa ti dejansko sečeš tudi na frtove, pa moraš se znam kar prignuti, pa spodaj žognuti, ko fajn, da izpadne, gledaj, to ti neko prignu pride, ali kak je sten? Ško, bolje visoko, ja. Te lejko ga zvin, če što pride, ali ne? Sicer pa je voditelja še zanimalo, kaj bo za praznik svetega Miklavža na mizah Pomurcev in Pomurk. Gledalke in gledalci pa boste lahko sodelovali tudi v nagradni igri in ugotavljali, kateri predmet je skrit v rubriki Skrito. Na koncu dnevno informativne oddaje pa si, spoštovani, še poglejmo, kakšne vremenske spremembe se nam obetajo v prihajajočem vikendu. Danes je bilo zmerno oblačno. Opoldne so najvišje temperature izmerili v Radencih, kjer je bilo 8 stopinj Celzija. V Murski Soboti, Lendavi in na Goričkem pa so namerili 7 stopinj. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno in sprva ponekod megleno, le na Primorskem se bo prehodno delno zjasnilo. Najnižje jutranje temperature bodo od 1 do 6, v alpskih dolinah do minus 3. Najviše dnevne od 4 do 9, na Primorskem do 13 stopinj Celzija.
V Murski Soboti in v Mariboru bo jutro precej megleno. Jutranje temperature se bodo gibale okoli 3 oziroma 4 stopinje Celzija. Čez dan bo zmerno jasno, ozračje se bo v Murski Soboti ogrelo na okoli 8 stopinj, v Mariboru pa bodo izmerili okoli 9 stopinj nad lediščem. V nedeljo bo pretežno jasno s temperaturami od 2 do 9 stopinj. Tudi v ponedeljek in v torek bodo jutra hladna. Čez dan pa bodo termometri v ponedeljek pokazali 7, v torek pa 4 stopinje Celzija. Toliko smo vam, spoštovani, pripravili v zadnjem pomurskem dnevniku tega tedna. Spremljajte nas tudi prihodnjič, do takrat pa preživite kar se da lepe in prijetne dni. Srečno!